So dnevi, ko ti je preprosto dolg čas. Meni je danes. Zato sem se odločila, da se pomerim sama s seboj. Izziv? Čim hitreje sestaviti živalske družine. Če se želiš tudi ti preizkusiti v sestavljanju, si lahko figurice izdelaš sam. Ali pa vstaviš posnetek in družine zapišeš ali narišeš na list. Pa začnimo. Pripravljeni? Pozor! Zdaj! Poglejmo, ali smo sestavili enake družine. Jaz sem skupaj postavila mačko, mačka in mucka, kravo, pika in telička, kokoš, petelina in piščanca, kobilo, konja in žrebička, raco, racmana in račko ter žensko, moškega in otroka. Zakaj si se odločil, da skupaj sodijo prav ti člani družin? Jaz sem jih združila, ker so si med seboj podobni. V vsaki od petih družin imamo starše in potomce. Potomcem živali rečemo mladiči, potomcem ljudi pa otroci. Če starše razdelimo na ženske in moške, prvim rečemo samice, drugim pa samci. Čeprav so si podobni, pa se potomci vseeno razlikujejo od svojih staršev. Video lahko ustaviš in jih primerjaš. Kaj se mora zgoditi, da bodo potomci taki kot njihovi starši? Tako je, morajo zrasti in se razviti. Ljudje skozi svoje življenje rastemo in se razvijamo. Ko se človek rodi, ga imenujemo dojenček. Ko zraste in se razvije, mu na primer zrastejo zobe, postane otrok. Ko zraste in se razvije še bolj, fantom na primer se zniža glas, postane mladostnik. Ko zraste in se še bolj razvije, postane odrasel človek. Nekateri odrasli se odločijo in imajo svoje potomce. Ko se postarajo, postanejo starostniki in čez čas tudi umrejo. Ljudje pa ne umirajo samo zaradi starosti. Nekateri umrejo tudi zaradi bolezni, vojne, lakote ali nesreče. Smrt lahko nastopi v vsakem življenjskem obdobju.